Če da bo imela smer, ne, in ga lepo prežati, ja, tančno, ki ga vreza, srednji del odpela, konec pa tiste leve zavoje so pač malo bolj izpostavljeni po desni nogi, bolj stisan, bolj pritisan, čez celo progo uravnotežen, zgornji del rama, ekstremno naprej, batina, zgodno. Mali spet sekundu zadaj, prej mislim, ni del kot spet, ne, spet velike oči, čakanje, gledanje. Da.